Gwyneth Paltrow ima svojo spletno stran z nasveti, kjer med drugimi prodaja tudi izdelke, ki po njenem spadajo v vsak dom in ga celo obogatijo. Eden izmed teh izdelkov je tudi sveča, ki se imenuje Von po moji vagini. Sveča, ki jo lahko kupite za dobrih 60 evrov in med drugim obljublja sofisticirano toplino prostora, mimo grede razprodana je bila takoj, ko je prišla na trg, pa je eni od uporabnic pričarala še mnogo več od te obljubljene sofisticirane topline. 50-letni Londončan, ki je sveča z vonjem po Gwynethinem mednožju, eksplodirala in dnevno sobo po njenih besedah spremenila v pravi inferno. Seveda so po spletu takoj zaokrožili memi na temo Gwynethine sveče z vonjem. Ups.